Du machst das schon bei meiner Runde, ich weiß nicht, was du morgen. Tja, die Dinger. Oh, Boche. Das ist aber auch technisch eine Analyse. Miki, da jesem strošat, še malo energije za me pusti. Lako da bo on spredil. Ja, no moje riti gledamo. Maš? Kamera. Kamera. 15. Vakar 15, ne? Dej, tega želi na pitačko, sem rekla. Ok, kaj si tvoj zmi, ki mi gremi? Nisem te želela, tako smema. A ponoč, ko sem kamera podgala v spadnici? Ni 20. Joj. Dost bolj snema. Niki. Na YouTube se gledaj, to je skor dobro. Greš na greš v šolo, no, živa na YouTube, YouTube pa se večer na YouTube. Ja, ona je zvijesoma. Ej, veš koliko, a veš, da zgledaš, gledaš se na YouTube, tole, kad bi čepnej snim, če se prej igrali, res, ti mu dobra igra. Počasno posneti. Zgleda, kaj da si... Ja, ne, zgleda ful easy, ne? A veš, da vidiš koncert? Sem rekla, da je na dve tretjine veš obrat. Smačiš, da sem imela dobro igro, je.
A to tebe to kapla, kaj to nekako? Ne, ne. Še sprašuješ me, da še bolj energijo zgodi. Lahko igro, lahko igro še naprej. Veš, da on igra, pa pol tudi če umre. Zdaj, če sem eno zgubila, moram tako drugo biti. Ti, če ne napišeš, mi se vemo. Saša je zmagala, Linka je druga. Sin ti je zgubil. Bolje je tata nego sin. Kje je? Se ga ni. Zanesno? Tu je resna igra, sem mislila, da kar malo nabijate. Če me veš kaj delala? Kaj ti si rekla? Sete godbe tega tedna sem zdala tisto doktor. Ne na doktor, ne. Prav, tani. Smo se dosti navere, ne? Če bi moja šekica, bi zasadila je tudi škama. Ta tedna smo na paintball šli, još kaj to mi fantek gozirila, vode poslovanj sem polala. Na paintball. Ej, sem mislila, da mre se čisto mrdijo. To leta je četrta. So bili vsi mrtvi, pa smo se strevali. Zdaj, ko imamo zelo... Še sem igrala, pa ti pa si. Hvala, bil prijatelj. Medal ni, ali kaj? Lej, ja, imam prvo mesto, imam drugo, drugo, jaz imam tretje. Jaz zbiram, ti ne razumeš ti. Hvala, imam drugo mesto. Sako gre?